Kaj zdaj, folk? Evo ga, danes je petek, 26.6. nekaj tazga. Skratka, moj frizer Elvedin je imel ene probleme s hrbtenico, je šel na operacijo. Pa je en mesec že od tega in včeraj, ko sem bil v Turtles pizzeriji, mi prav, dej Dino, prinesi mi eno pico. Pa kako da ti prinesem pico v Jesenice? Pravim, ma ne, tukaj sem v kliničnem, imel sem spet operacijo, tako da je res jaden. In ker sem jaz dober prijatelj, sem se odločil, da bom vzel svojo Vespo, grem v Turtles pizzerijo, vzamem pico in mu jo odpeljem v klinični. No potem gremo pa v center, ker danes naj bi bil ta One Life Rally. Sprav pridejo te super športniki, tako kalani, ki je bil Tate pa te fore. In se rekel, ajde, da vzamem kamero, pa vse to skupaj posnamem. Pa gremo. Kje si, Aco? No, dej zdaj glasen bod. Kdo je prišel zdaj? Kdo je zdaj? Dej. Pozdrav me zdaj. Aco Čefur. Evo, to je tak glavanja. Živijo, fantje. Kako ste? Kepica. Kepica, živijo. Kako ste prišli na pico? Ej, sploh niso več lačni, ki so tebi. Evo, dober tek, boste v vlogu. A je za kepica? O, pa je. Dobar dan. Klimo mi spuščaš ven. A ja, to niso vrate, Pa ula zdaj komarci. Dej eno pico za Elvedina v bolnici. A si ga vprašal, kjero bo? Dinoti mu naredi, ne zanima me sploh kjero. Pileča. Dinoti mu naredi eno in to. A bo eno jaje ali dva? Ajde, na hitrco tole naredi eno Dinoti pico. Kamo zdaj s to torbo? Ja, klej ne morva, klej je premal paca, to si kakaselc. Tole bomo dali. Spod pa na tole kljuko tukaj. Kar dej. Škaj stekal bo vse. Elvedin, pozdrav se. Čau. Dobar tek, čau. Evo, najdu sem ortopedsko, pa da vidimo, kje je. Gremo. Stari moj, tale bolnica je pa iz 40-ih, prejšnjega stoletja. Kaj je, Čefur? Direktno ge fuflo, kje si? Ej, slišal sem te. Slišal sem te po celem hodniku. Evo, pica za tebe, pa za prijatelje. Živo. Glej. Si to videl? Glej. Kje si bolnik, kako si ti? Halo? V enem mesecu dvakrat operiran, pa še pica, da malo priješ se. Tole Turtles časti, tako da dobar tek. Ej, drugač, da ne mi rikam, ti je sram frizerja, poj sta. Kako se zdaj baš, ajde, give me the fist. Veseli, debeli, a je v redu pica? Super okusna. No, vidite. Ej, a bo? Tole je bolj od infuzije. Bo od infuzije, a bo? Dobar tek. Hvala. Ajde ljudi, zdaj vam pa ne bom več moril, tako da to je to, pičem naprej. Noč, to je to. Važno, da sem se najedel, ampak tako, ko priješ v bolnico, pa ko vidiš, fuck, ti kar dan misliti. A sploh jaz, ko sem skos na motorju pa mopedu in malo, da se kaj zgodi, jaz sem tam. Pak ja, ne smemo tako razmišljati. Noč, zdaj pa letim v center, pa da vidimo, kva se tam kaj dogaja. Evo me, tlele na Kongresnem trgu sem parkiral, za mano, tle je plec za motorje. Se spomnim časov, ko si se lahko vozil z mopedom povsod in ugotavljam, da z leti si vse bolj in bolj omejen. Nekak nas mopediste, skuteriste kar kenslajo, da tukaj sem malo tako, ni mi glih všeč, ampak dobre, dokler še imamo neki placo, da parkiramo, je cool. Grem je zdaj pogledati tja, če se kaj dogaja, me prav zanima, drugače pa vidiš tegale. To sem jaz vozil 12 let nazaj, ko sem delal v LPP-ju. Tam, da sem en dal tam oktobra, ko sem zvrzoval, pa sem imel deko čez noge. Ni bilo tako toplo, kot zdaj. Evo, oni slikajo mene, jaz slikam njih, Kinezi vse poslikajo, dejansko vsak kotiček Ljubljane oziroma vsak kotiček sveta. Je pa fajn biti tle na temu Kongresnem trgu. Se spomnim, ker to včasih dejansko bil makadam. Zdaj so pa naredili imitacijo. Sliš neko grmenje, gremo. Koga sem jaz to tukaj srečal? Boš pozdrava moj folk. Bom.
Živo folk. Jaz pa Edo, stari, se poznava že od leta 2000... Kdaj smo šli? 2003 Saturnus. V Saturnusu sva skup delala. Jaz sem tam orodja premetaval, taj pa šalčke barval. Smaš, ko so da je šalčke obešal. Frajer je imel polota zrihtanga racing kao. MP3 je CD-je snemal, veš. Ti pa res so tako buklo, stari moj, vsaj ime na komado, zdaj pa ti biraj, stari. Ko si ti je splačal, sploh ti sprintat, človek božji. Na koncu mogoče samo en CD mu dal, da mi ga speče. Pa takrat je to bil biznis. Ali zdaj ga, glej ga zdaj pa ograje postavlja. Kunka brod. Boli ga briga, stari moj. Kako si? V redu, ti. V redu. A prši malo pogledat? Ma malo, ja. Prši smo sem, grlimo se, tukaj izgledamo kot neki peškiriči, stari moj, ljudi nas gledajo, šta se grlimo, ne? A kaj pričakuješ danes? Zablokirujem malo. Ajde, ne, vezi. Se vidimo, ajde. Evo ga, stari, folk se je že nabral. In nema avtomobilov. V petih so rekli, da prijejo, pa zamujajo. Alo, to bi v LPP-ju že trgali platu. Daj povej, kakšna je situacija. Kaj imaš to neko aplikacijo? Pa to oni šerajo v A ja, šerajo. lokacijo. In kje so To zdaj? Na Petrolu. Kje je na Petrolu? Kje je na Petrolu? Pod Smreka. Kje je to, majke? Pa Robišni gori. A ja, mislim Ubus. Ja, dobro, ajde. Aj, bo je že pršel. Pijo kafico je tega. Evo, če že jedo tle, da ga izkoristimo. Tijan, daj. Koliko si imel grama? 180. Jaz sem imel 190. Ja? 200. 82, imel pa 196. Još, mali, probi nas premagati, ajde. Ne liži! Prenje na vagi, halo. To je legitimna kraja. Evo, pa še posneto. Ko storiti, kot da se eno strugo. Da je to malo nared oblike pa to. Tamo pa je 144 gramov, 10,96 € na 8. Pocen. Ja, on je pojedel pol, kad da računite. Ne moram nač, Daj ga lizni malo da vidimo. Aj dobro. 96, ja 96. Pada mi sve. Ja, vidite ga da pada. Nije baš lako izbrati dobar sladoled. A dobro, mi ga ližemo dok ne pride da je uni pravi bajeso tam nekje pijajo kafo. Noč ne gre. Pede, gremo se postaviti tja. Ajde. Ajmo. Daj mali, ka plati vse. Povejte neki dobrega za YouTube. Dinoti najjači igrač. Najjači. Jače kad upe. Dobro, dobro. Pazi une, 25-ke. 25-ke, a 180. A 180-ka. Gledaj, gledaj. Pa jebate policajna njuši na kilometar da nije legalan. Pa breše lade. Gledaj, Edo je se usro. Usro se čovjek. Eno ga, jedan je pršao R8. Edo, a ti kje je vroče? Full. Stari, tle je soparno. Prvo ona vročina udara. In pol vsi ostali še ful zašvicani, na ful. Ja. Stari, veš kako teče. Kot sam neko Indoneziji, sedmo osnovskega časa. Dej malo, popij naj. Kaj so šli pa ostali? Ba je, oni še pol ure ne bojo prišli, ali 1 uro. Glih uno toliko, da mi navličamo se pa gremo dam. A bomo mi čakali ali pa, sve ne vem. Naredili vlog superkarov ni. Kje ste ljudi, evo tukaj imamo ene fene Porscheov, Lamborghinijev, pa Honda seveda. Mi je bolj BMW, ali ajde. A je BMW. Ja ne ve, Audi. Ne veste vi koliko to stane šraufanje za te avtomobile, tako da. Nažalost preveč. Preveč, ne, tako da ja. A ste šli čez Rakovo? Čez Rakovo i Jelša su šli, evo. Ovo auto manjka. Vidi ga Paja Patak. Pa to promovira neki kredite. 100 eura, kupi, evo. Kupi. Ti pobedi. Ajde kupi. Kom jaz pobiru će. Evo. Malo makar se nisi stakla jebote.
Balans, a? Dajmo delo maken se jebote, ne vidimo tebe noć. Alo? Stari, mi bomo poginuli tukaj. Da vam malo kontrole zgubi, mi smo rahmetili prave bosanci. Čak i to mi je radar drgač, gledajte. To mi je radar gor, gledajte. Pa maj, kurac, sve je to na kreditu. To je sve mučka, prijatelj. Uzmi Zoid Pay pa im boš plaćao auto. Evo zmankal benza. Benza im je zmankal. To je najružniji BMW kar postoji. Vrkašen je zubat. Najlepši. Škirić. Ješte žene. Glej tudi. Dajte se na tej strani. Hvaće ti to čovjek. Reklamna majka za 5 vine. Žabe, žabe. Mljitavo je to, nježno. Ko da bi je dasko. Od Pamulo od 12 jebote. Slušala. A, jadno! To je pa turbo. Koliko ih je ta izvukla, ne mogu sjediti. Da. Ona ne... Ne, ne, on se za letu stupa.
Ja, to je atmosfera, a uno so pa turbine. To je pa atmosfera in to je ta pravi zvok avtomobilov. Kje je tvoja Hondica? Moja Hondica počila je doma. Jaz sem nižji razred. Ta je najjači, zlati Jugo. Temu nas je bilo pol narejenih. Koliko jih je v radar padal? Ne, 3 je stari. Eni 3 so zikr v radar padal, glik tam je nastalo, gled. A te kaj moči skole potrebno se navuča, bomo mali. To je pa original Ford GT. No, atmosfera. Za ribo, Ford je to. Ford je to, Amerikanac, ljudi. Hitro ga je popravil. Ta je zmagal Le Mans proti Ferrariju. To je to, malo smo To je to. pogledali, malo smo se stiskali. Zdaj saj začel pihati, kje si? Zdaj saj začel malo pihati, veš, da nam ni vroče, živo. A razumeš? Kje ste, kvaj zdaj? Kva vi delate na strehi? Pa boste padali, pa boste mogli iti v bolnico. Kaj bo pa pol? A sti zikr, da ta streha zdrži toliko folka? Ajde, polako. On je šel za 5 evrov gor. Kje ste folk, ajde? Ajde, petka. Ajde, eno sliko. ajde, hitro, 2. Uživite, ajde. Dej, hitro. Zate smo ga videli gor, ki se je zvezd popela na gradu. A tak 6 eno. Lik to v zadnji stoji, pa se to drži. Si? Stari moj folk stoji na strehah. A to je šipa, stari. Lega ti noti. Kje ste? Lega ti noti. Dalo eno roko, dalo eno. Dej. Brat, a se lahko stavo slika? Majke mi. Majke mi. A ti držim kamero? Ajde. Ej, brat, hvala ti. Majke mi. Ej, legenda. Folk mirno sedi spodi, glup katočak. Računo poč, ti si gotov. Poglej gor. Znači, to je to, stari, vmes smo šli še malo na pijačo, ki je bilo res vroče, pa ene sreču, pa druge sreču, pa tretje, pa popil 5 oranžin. Dosti imam tega cukra. Končal se je dan, toplo je, končno, da malo čutimo poletje. Pa kaj naj rečem, ajde, en like rukan, napiši kakšen komentar, pa subscribe se na moj kanal, se veš, klasika, tako da, čau.